Pozdravljeni. Kar nekaj časa je minilo od našega zadnjega druženja, zato bo današnja kronika tedna nekoliko obširnejša kot ponavadi. Poleg aktualnih dogodkov, ki so zaznamovali minuli teden, se bomo spomnili tudi tistih, ki so najbolj zaznamovali dogajanje v Zgornjesavski dolini v preteklih treh tednih. V spredju pa bodo seveda prireditve ob Kranjskogorskem občinskem prazniku in 120-letnici Aljaževega stolpa na vrhu Triglava. Občina Kranjska Gora 7. avgusta praznuje svoj praznik. Na ta dan, leta 1895, je nekdanji dovški župnik Jakob Aljaž na vrhu Triglava postavil stolp. Zaradi 120. obletnice Aljaževega stolpa je bilo tudi letošnje praznovanje občinskega praznika še posebej slovesno. V poklon visokemu jubileju stolpa so se kranjskogorske svetnice in svetniki v torek zbrali na slavnostni seji, ki je potekala daleč od vsakdanjega vrveža v dolini, v domu na Kredarici. Zdajšnji župan Janez Hrovat je bil po podobni uradni dolžnosti na Kredarici že drugič. Ponosen sem, da sem bil pred 19 leti že z prvim občinskim svetom na prvi obletnici samostojne občine Kranjska Gora, prav na tem mestu, na naši največji planinski postojanki, na Kredarci, in še živo se spomnim tega zanosa, energije, veselja ob ustanovitvi svoje občine, želja in idej. Pač čas je prikazal mogoče in prinesel tudi nekakšne, mogoče majhen drugačne zgodbe, ampak lejte, vsemu je občina Kranjska Gora še vedno uspešna občina, je ena najbolj prepoznavnih z dvema odličnima prireditvama, z Julijskimi Alpami in Triglavskim narodnim parkom, ki nam vse tri skupaj delajo trilogijo in reklamo, ki si jo ne moramo plačati. Jaz si srčno želim, da bom čez 20 let tudi lahko še prišel na Kredarco, verjetno ne več kot župan, verjetno tudi ne več kot svetnik, mogoče pa kot zadovoljen star očak, ki bom mogoče lahko svetoval mladim, ki bom zadovoljen z našo občino in ki bo videl kranjskogorsko občino še veliko boljš kot je zdaj. Poleg seje je na Kredarici potekala tudi maša, ki jo je vodil župnik Pavle Juhant. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Gospod z vami in svojim duhom. Najprej lep pozdrav vsi, ki ste se tukaj navzoči, posebej gospod župan Kranjske Gore Janez in pa člani občinskega sveta, ki sem na vaše vabilo prišel tukaj gor. Osrednja slovesnost je potekala na trgu na Gorici v Kranjski Gori. Na slovesnosti so podelili občinska priznanja. Letošnja dobitnika priznan občine sta Otilija Mertel iz Gozda Martuljka in Matevž Krznarič iz Mojstrane. Najvišje priznanje, zlati grb občine, pa je letos pripadlo Mirku Rabiču z Dovjega. Že pred leti sem dejal, da denar ni vse. Tisto, kar nosiš v srcu, kar daješ ljudem, ko jih srečuješ in ko ti nihče, bom rekel, 40 letih ne reče, ti pa si meni nekaj slabega napravil, moram reči, da je to neko največje zadovoljstvo, več kot pa lahko rečem vsa priznanja. Ne? In to mi res ogromno pomeni, seveda pa ta zlati grb občine, prav tako skozi to vidim, da pač ljudje so vsa ta leta videli, kaj delam in kaj naj še rečem. Srečen sem in vesel. Vsako priznanje pomeni tudi eno obvezo za delo naprej. Zahvala za opravljeno, pa seveda je potrebno delati tudi še naprej. Največ energije sem jaz dobil, ko sem bil še mlad. Ko sem me starši naučil delati in sem mogel skozi trdo delati. Samo moraš biti, da zmikaš. Delati moraš, pa tudi vesel moraš biti. Pa tudi, kaj ga moraš popiti včasih. Že teden pred praznikom je kranjskogorski župan obiskal občanke in občane, ki so letos dopolnili 90 let. Letos je takih 13. Res ena enkratna izkušnja, res mešajo se izkušnje in
v bistvu nekako, bi rekel, ta življenjska energija, ki počasi usiha, ampak vseeno so to ljudje, ki imajo kaj zapovedati, ki imajo res veliko izkušenj in lahko, če jih pravilno poslušaš, človeku veliko dajo. Visoki življenjski jubilej so ali še bodo letos praznovali Marija Zorman, Marija Zima, Stanislav Lahajnar, Jožefa Brus, Ema Mertl, Pavla Dolinšek, Julija Dragan, Marija Lautižar, Janez Cuznar, Ljudmila Loginova, Albina Rogan in Angela Rekar. Slavljenci so iz rok župana in občinske delegacije prejeli simbolična darila, kristalne skulpture z občinskim simbolom. Ob občinskem prazniku so potekala tudi številna športna tekmovanja, keglanje z nihajno kroglo, občinsko prvenstvo v tenisu, kolesarjenja in tradicionalni Andrejčkov pohod na Ciprnik. Pred 120 leti je Jakob Aljaž za Goldinar odkupil vrh slovenskega ponosa Triglava in na tem zemljišču dal postaviti stolp. To domoljubno dejanje je imelo v tistem času toliko večjo težo, saj je v ozadju potekal boj proti nemški prevladi v slovenskih gorah. Triglav in Aljažev stolp sta še danes ena glavnih simbolov slovenske identitete. Visokemu jubileju so se poklonili z različnimi dogodki, ki so sodili tudi v sklop prireditev ob kranjskogorskem občinskem prazniku. Spominska slovesnost je dopoldne na dan obletnice postavitve stolpa 7. avgusta potekala na vrhu Triglava. Moj Triglav, moj dom, kako si krasan, kako me izvabljaš iz nizki kravan. Po letni vročini na strme vrhi, da tam si spočije v samoti srce. Glede na to, da je bil Jakob Aljaž duhovnik, je zagotovo zanimivo dejstvo, da je na vrhu Triglava postavil stolp in ne recimo križak, kot bi bilo za takratni čas verjetno mnogo običajneje. Tako pa se je odločil za okrogli stolp, ki je svojevrstni objekt na vrhovih Alp, saj je želel s tem poudariti slovenski značaj Triglava in hkrati doseči čisto praktično vrednost za planince, torej zaščito pred vremenskimi nevšečnostmi in opis razgledov v okolici. Popoldne so na pokopališču na Dovjem položili venec na grob Jakoba Aljaža. Sledila je maša v njegov spomin. Popoldne se je dogajanje preselilo v Slovenski planinski muzej v Mojstrani, kjer je bila najprej slavnostna akademija v počastitev 120-letnice Aljaževega stolpa. V sami slavnostni akademiji so nastopili seveda mešani pevski zbor Notranjske, oktet in pa seveda citrar Tomaž Plahotnik in pa operni pevec Marko Kobal ter folklorna skupina Julijana iz Hrušice. Priložnostni govorniki so opozorili na pomen današnjega praznika, ne samo stolpa, ampak celotnega dela, ki ga je upravil Aljaž v Slovenskih gorah. Veliko čast mi je, da vas lahko ob tako visoki obletnici in obenem tudi občinskem prazniku ob 20-letnici občine Kranjska Gora, ki smo ga v čast spominu na Jakoba Aljaža in na postavitev Triglava, se pravi na čast postavitev Aljaževega stolpa vrh Triglava, izbrali se za 7. avgusta
in že 20 let praznuje občina Kranjska Gora prav na današnji dan občinski praznik. V Planinskem muzeju so odprli tudi dve razstavi, gostujočo dokumentarno o Aljaževem stolpu in tradicionalno likovno z letošnje slikarske kolonije v Vratih. V začetku avgusta pa ne praznujejo le v Kranjski Gori. 1. avgust je spominski dan občine Jesenice. Na ta dan se spominjajo prvega oboroženega spopada med partizani in Nemci na Gorenjskem. Prvo kot prvo je treba povedati, da od leta 1954 do leta 1988 je bil to občinski praznik. Potem je pa na podlagi sklepa občinskega sveta v takratni zastavi pač bil sprejet sklep, da je to v bistvu spominski dan. Ampak kljub temu sem prepričan, da ta zgodba, tudi sama prisotnost ljudi, potrjuje to zgodbo, da je resnično pomemben za področje občine Jesenice. Prvo kot prvo so padle tudi prve žrtve leta 1941 na obronku Mežakle, kar pomeni, da smo mi vsako leto organizirali tudi v tem delu kot obrance srečanje. Zadnjih nekaj let pa je praznovanje razdeljeno na dva dela. Najprej se delegacija na čelu z jeseniškim županom odpravi na obranco in položi venec pri tamkajšnjem spomeniku. Osrednja proslava pa je bila v Kolpanu na Stari Savi na Jesenicah. Slavnostna govornica je bila članica predsedstva Zveze združen borcev NOB Slovenije Meta Mencej. V nagovoru je opozorila predvsem na pomen ohranjanja spomina na osvobodilni boj in na vrednote iz tistega časa, kot so odločnost, enotnost, solidarnost, medsebojno spoštovanje in ljubezen do domovine. V kulturnem programu pa sta nastopila Manca in Benjamin Izmajlov. Zdaj se bomo na kratko posvetili še dogodkoma, ki sta zaznamovala drugo polovico julija v Zgornjesavski dolini. Najprej tradicionalni slovesnosti pri ruski kapelici, ki je posvečena ruskim ujetnikom, ki so med prvo svetovno vojno gradili cesto čez prelaz Vršič in jih je zasul snežni plaz. Letošnja slovesnost je minila v znamenju najvišjega obiska z ruske strani doslej. Udeležil se je namreč ruski premier Dmitrij Medvedjev. V svojem govoru se je zahvalil slovenskemu narodu, ki skrbjo za rusko kapelico že skoraj 100 let ohranja spoštljiv spomin na umrle ruske vojake. Izpostavil je tudi prijateljstvo med slovenskim in ruskim narodom. Slovesnosti se je udeležil tudi slovenski državni vrh s predsednikom republike Borotom Pahorjem, predsednikom vlade Mirom Cerarjem, predsednikom državnega zbora Milanom Brglezom in več ministri, prišli pa so tudi nekateri visoki cerkveni dostojanstveniki. Slovesnost je sicer spremljalo okoli 1000 ljudi. V Liznikovi domačiji v Kranjski Gori je tedni na ogled razstava z naslovom V zaledju Soške fronte. Letos namreč obeležujemo stoletnico začetka Soške fronte. Svoje raziskovalne moči so združili Zgodovinski arhiv Ljubljana kot nosilec projekta, Pokrajinski arhiv Koper, Pokrajinski arhiv Nova Gorica ter Tolminski muzej in Gornjesavski muzej Jesenice. Razstava predstavlja pomen zaledja za prvo frontno črto. Na 21 panojih je tako predstavljeno samo začetek Soške fronte, ki se je začela v maju leta 1915, kaj se je dogajalo v zaledju oziroma za avstrijsko obrambno črto, kako je bilo, kakšno je bilo življenje v času vojne, predpisi oblasti. Zanimivo je tudi, da so na primer zasedena območja izselili, prebivalstvo izselili zasedenega območja in tako so seveda begunci se selili v različne kraje, iz Primorske predvsem v Italijo, iz tega višjega dela pa potem tudi v druga taborišča oziroma v druga bivališča. Torej, če so prebivalci skrbeli za vojake na fronti tudi tako, da so zbirali različen material od loja, kosti, kovin. Znano nam je, da je vojska pobirala oziroma da so za potrebe vojske pobrali bakrene, bronaste zvonove in jih nadomestili kasneje železnimi, ki jih je vlivala Kranjska industrijska družba. Torej, kar precej je prebivalstvo oskrbovalo tudi po dekretu, torej obvezno je bilo vojsko.
kaj pa so dobivali z frontnih črt? Ranjence. No, in tako je tudi poglavje namenjeno življenje v vojaških bolnišnicah, pa seveda tudi o tem, kako so vojaki preživljali prosti čas. Ne nazadnje so se družili tudi z domačini, dekleti in pa podobno. Kakšen pomen ima razstava, dokazuje tudi obisk ministrice za kulturo Julijane Bizjak-Mlakar na odprtju v sredini julija. Tu je na ključnem udaru vloga zaledja fronte, ki bi mu danes lahko rekli kar druga obrambna linija. Saj je bil to drugi neposreden položaj, od katerega je bila odvisna tako imenovana prva linija. In je zato prav zaledje v času vojne odigralo izredno pomembno vlogo. Razstava bo v Leznikovi domačiji na ogled še do 17. septembra. Kolesarski navdušenci ob imenu Tour de France zastrižejo z ušesi in najprej pomislijo na eno največjih kolesarskih preizkušenj, ki poteka večinoma na francoskih tleh. No, mi bomo v današnji kroniki tedna govorili o Tour de France na slovenskih tleh. Gre namreč za dobrodelen kolesarski dogodek, ki ga je letos že 13-tič priredil legendarni avstrijski smukač Franz Klammer. S svojimi nekdanjimi smučarskimi in drugimi kolegi se je tokrat odpravil na pot od Beljaka mimo Kranjske gore in Trbiža do Baškega jezera. Prvič gre ta Tour de France tudi čez mejno v Slovenijo oziroma v Italijo in potem nazaj spet v Avstrijo. In zbiramo vsako leto za otroke, ki so pač potrebni tega denarja, katerim omogočamo terapijo ali pa ne vem kaj, nekaj, kar pač res si ne more povoščati. Danes smo v Kranjski gori pozdravili dobrodelno kolesarsko kolono. Udeleženci so bili iz Avstrije in iz Slovenije, prekolesarili pa bodo več kot 100 km. Najbolj pomemben pa je namen tega dogodka, to je dobrodelnost. Pomagali bodo trem družinam, družini iz Kranjske gore, iz Trbiža in iz Beljaka. Pomoči se je letos, kot rečeno, razveselila tudi družina 4-letnega Luka iz Kranjske gore, ki so mu pred 3 leti presadili srce. To je naš Luka in danes smo se zbrali tudi zanga. Luka je po transplantaciji srca, zdaj ima nov srček že 3 leta. In zdaj trenutno potrebuje zelo veliko nevrofizioterapij in tudi opornice za noge, tako da bo ta dober namen nam zelo prav prišel. Ja, seveda. Vse te terapije, recimo, če ga hočemo čim prej na noge spraviti, predvsej drago. Tako da delamo pa čim več na temu, ker zdaj imamo čas nekako do njegovega 7. leta in želimo ta čas čim bolj izkoristiti. Pa. Franceva kolesarska tura res zveni podobno kot legendarna francoska pentlja, a to ni edina povezava med tema dvema dogodkoma. Eden od zmagovalcev prestižne kolesarske dirke, Jan Urlih, je namreč v okviru dobrodelnega kolesarjenja dal na dražbo zmagovalno majico francoskega tura. V Rutah vsako leto konec julija prižgejo oglarsko kopo. Na ta način združujejo ohranjanje oglarske tradicije z zanimivimi dogodki, namenjenimi predvsem najmlajšim. Letošnji oglarski dnevi v Rutah so posebni tudi zato, ker je hkrati s prižigom kope potekalo srečanje oglarjev Slovenije, ki so se ga udeležili oglarji iz 10 oglarskih krajev. Slavnostni nagovor ob prižigu kope je imel državni sekretar na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Miha Marenče. Prisotne so nagovorili še predsednik kluba oglarjev Slovenije Miha Prah, pa Andrej Avsenek iz Blejske območne enote Zavoda za gozdove Slovenije. V imenu občine Kranjska gora pa je udeležence pozdravil podžupan Bogdan Janša. Kopo je prižgal predsednik Društva oglarjev Rute Gost Martuljek Klemen Zupančič Grizli ob pomoči kosovirja. Za konec pregleda minulih dogodkov pa še nekaj utrinkov z gasilske veselice v Podkorenu. Veselica je bila dobro obiskana, kar ni naključje, saj je za zabavo skrbel trenutno eden najpopularnejših narodno-zabavnih ansamblov Modrijani. Thank you.
Toliko o minulih dogodkih, zdaj pa še k tistim, ki nas še čakajo v prihodnem tednu. V sredo ob 19. bodo v razstavnem salonu Viktorja Gregorača v Kulturnem domu na Slovenskem Javorniku odprli razstavo Zdravstvo na Jesenicah. Na trgu na Gorici pred Kranjskogorsko cerkvijo se bodo v prihodnjem tednu v večernih urah vrstili različni koncerti. V torek bo koncert Dalava Stories, v sredo bo večer klasične glasbe, v četrtek nastopa Anže, v petek pa zasedba Birbeli. Praznično soboto bo zaznamoval koncert mešanih pevskih zborov Kranjska Gora in Kulturnega društva Odmev. Vsi koncerti se začnejo ob 20:30 minut. V Radečah vsako leto ob prazničnem 15. avgustu pripravijo Vaški dan. Dogajanje se bo začelo letos že ob 12:30 minut s ponudbo domačih jedi, sladic in izdelkov domače obrti. Ob 14:30 minut se bo začel kulturno-etnološki program s prevodom narodnih noš in ostalih nastopajočih od gostilne Šurc do trga na Gorici. Nastopila bo godba na pihala, pevski zbor, folklorna skupina, citrarke, harmonikar in otroci iz vrtca Rateče. Prikazali bodo stara kmečka opravila, od preje volne do izdelave tradicionalnih lesenih cokel in lesenega korita za napajanje živine. Od 12. do 18. si boste lahko ogledali etnološko zbirko Rateč in Jervahovo mizarsko zbirko v muzeju Kanžankova hiša. Ob 16. se bodo začele otroške ustvarjalne delavnice z naslovom Naredi svojo ovčico. Pol ure kasneje pa se bo začela še veselica z ansamblom Vitezi Celski. V Kranjski Gori bo soboto 15. avgusta zaznamovala tradicionalna kranjskogorska desetka. Več o tem pa Klaudija Gomboc. Športno društvo Varpa Gost Martuljek, sekcija balinarjev, v nedeljo 16. avgusta popoldne na balinišču v Rutah pripravlja turnir v balinanju. Po razglasitvi rezultatov bo sledilo še družabno srečanje. Tako, drage gledalke in dragi gledalci, prišli smo do konca današnje kronike tedna. Preživite prijeten avgustovski teden in se vidimo spet prihodnji teden, ko bo z vami Bojan Makovec. Srečno!